Pozdravljeni! Hvala, da ste nam namenili čas. Danes vam ne bomo postreli s pijačo. Povedali vam bomo ljubezenske zgodbe, katerih svet še ni videl para. Spoznali je boste skozi smeh dveh princes, ki bosta vaši vodnici po strtih src, po teh in po teh neuslišane ljubezni, ki v gore radosti rišejo spomine v duše, da jih nastavi prav noben skalpnik. Naprimer, kdo slišal ni za Romea in Julijo, nesrečnika z Erone, Apolona, ki namesto Dafne ljubi govor v vejo, Narcisa, ki nič mara ni za druge, zaljubljen le v sliko svojo, Uško bahavo in zaslepljena v vladnih ljubljanice, kako ne? Pa, ne bom vam več pravil naprej. Naj vas v ljubezenski svet popeljajo igralci. Jaz samo zmotil sem vaš čas kot sitni napovedovalec. Ampak, obljubite mi, ko zadnji zastrok pade, naj vam bo srce z ljubeznijo prežito. 2 kavi, prosim. Hvala. Kje za božjo voljo hodi ta sledunčica? Čakaj na že celih 10 minut. Kdo pa misli, da je? Princeska? No ja, če že bolje pomislim, je res princeska. Sicer ni v njeni navadi, da zamuja, ampak da pusti mene, kraljično pepelko, takole čakati, to pa je višek. Da se je ni kaj zgodilo. Verjetno se je zadržala pri kozmetičarki, saj veste, pa odbela kot sneg, ustnice rdeče kot kri, lasje črni kot... Sneguljčica! Pozdravljena, moja draga prijateljica! Čudovito izgledaš danes! Joj, kako sem te vesela! Pridi, sedi, sem nama že naročila. Povej mi, draga, kako si? Kaj je novega? Pozdravljena, kritika Petra. Predvsem, hvala. Se opravičujem, da sem malce pozna. Enostavno ni bilo časa. Saj veš, državniške obveznosti pa ne morajo čakati. Poleg tega pa se moj ljubi princ odpravlja na lov in je bilo še kup vsega za postoriti. Biti princeska ni več tako enostavno, kot je bilo nekoč. In ti, krasna si danes! Popri novičemelci! V kraljevič nikakor ne pozabi, kako te spoznal. Očitno te ima zelo rad. Ja, res me ima zelo rad. Čeprav, če sem čisto iskrena, ga moram tu in tam spomniti, kako zelo me ima rad. Še posebej zdaj, ko ima toliko dela z državniško službo. Poleg tega pa, golf, tenis, mislim, kdo pa misli, da je? Veš kaj, včasih bom kar pod nosom pomahal s tistim žakim čeveljcem. Spomni se, ljubček, 3 si me lovil in hodil za mano. Moji butasti sestri pa sta si rezali prste in peta noga, ampak čeveljček je bil moj. Povedal nam pravici, je bilo na njih zelo podobno. Zdaj, ko sem z vama začel sanjarim v tistih starih časih, kako je moj princ strmel vame, ko sem na pol metra pa vezala v stekleni krsti. Zdaj sem ga videla, njegove lepe oči, kako me je gledala. V trenutku sem se zaljubila. Le premakniti se nisem mogla. Ampak na srečo so bili nosači le ravno nerodni in sem potem izkašala tisto jabolko. Potem ples, poroka, medeni tedni. In zdaj samo delo, lov, delo, lov. Ja, stara, tudi princi in kraljeviči niso več to, kar so bili včasih. Možje na konjih, svetlečih oklepih. Življenje bi dali za svoje izbranke in še po smrti ljubile. Res je, ampak lahko bi nama bilo veliko slabše. Kar spomni se, koliko ljubezenskih zgodb poznamo, koliko nesrečnih koncev velikih ljubezni. Nekateri so resnično umrli, drugi izginili. Veliko zgodb se je zgodilo, vse zaradi ljubezni. Oh ja, najbrž imaš prav. Ko že govoriš o tem, ena deklica, mislim, da je bilo ime Dafna, se je menda spremnila drevo, ko je bežala pred nadležnim šnupcem. Čudno, ne? Nikoli je nisem razumela. Vse je bil menda tik kot frajer. Ni bilo čisto tako, draga Petka. Ni se spremenila v drevo, temveč v lovor. Fant, ki je bil na smrt zaljubljen vanjo, pa je bil Apolon. Kar sposoben in prijeten narediti. Rad se je nočeval iz Kupida. In ta mu je namenil maščevanje. Kakšno maščevanje? Maščevanje z neuslišano ljubeznijo. Torej, Kupid je Apolonu namenil rok, s katerim njegova največja ljubezen ne bo nikoli uslišana. 300 kosmatih! Se opravičujem.
In potem jaz? Dobro, poslušaj. Pozdravljena, Polon. Pozdravljena, dekleta. O, živjo, mali. Joj, kako ti je že ime? Je mogoče katero od vaju? Kljukec? Ne, nisi kljukec. Kekec? Ne. Kupice. In ti to seveda zelo dobro veš. A ja, kupin, ja. Saj res. Zakaj pa da bi jaz vedel, kako je tebi ime? Kaj pa imam jaz s takim malim čmrljem, kot si ti, kupit? A sploh veš, s kom govoriš? Za Polona, ki takšne kot si ti pohrusta za zajtrk, povej tam v punci. Ja, 0 si za njega. Zguba. Nisem zguba. Ha, kaj pa drugega? In kaj imaš to v roki? Temu ti praviš lok. To še lokec ni, ampak igračka za majhne punčke. S tem bi ti kokoši v domačem kokošnjaku ne zadaneš. Moral bi videti mojega. Moj lok je velik, svetleč in natančen. Nije stvari, ki jaz z njim ne bi mogel zadeti. Takšnega čmrlja, kot si ti sklatim v letu. Tvoj pa je čisto za nič. Vrni mi loka, Polon. Kakšen lok? Verjemi, Polon, jaz in moj lok sva veliko močnejša od tebe. Takšno ti bom zagodel, da niti vedel ne boš, kaj in kdaj se ti je zgodilo. Ja, daj mali, da sam. Ste videli? Ste videli? Moj lok kar vrgal ga je in kljukec, da sem kljukec. Bom mu jaz dal kljukca. Že vem, kaj takšnega bahača kot Apolon najbolj prizadene. Zavrnitev. Točno tako. Imam en par 2 nevidnih puščic. Prva povzroči večno zavrnitev do tistega, katerega zadenem z prvo puščico, z drugo puščico. Druga povzroči večno ljubezen do tistega, katerega zadenem z prvo puščico. Točno tako. Apolon bo za večno in za vselej zaljubljen v punco, ki ga niti pogledati ne bo hotela. Haha, res je dober. Ti fantje, zakaj me ne pustijo na miru? Prav čudim se svojim prijateljicam, ki kar ne znajo govoriti o ničemer drugem kot o fantih. Ta je takšen, drugi ima to in to. Vse se kar nekaj zaljubljajo, brez veze. Meni je ljubši sprehod v gozdu, opazovanje ptic, kako se kljajo iz vele vejo in prepevajo svoje čudovite pesmice. Ali je kaj lepšega, kot ob jutranji zarji opazovati roso, kako se svetlika na pajkovih mrežah? Tale je kot naročeno. Itak ne mara za fante. Zadenem ju s puščico zavrnitve. In Jutri gre na jaso opremljati za srnicami. Zdi se mi, da je ta ena že skotila. Majhne srnice s pikami na kožuščku so tako sladke. ping. Joj, samo še njega bi bilo treba. Dafna, ljubezen moja, dovoli, da vsaj za trenutek moje oči uživajo v tvoji lepoti. Prisluhni mi, deklica draga, ljubim te. Ljubim te in večno te bom. Zvestim do smrti in samo tvoj bom, Dafna, ljubezen moja. Kaj pa ti je? Niti besede več ne približuj se mi. Počaščen sem, da govoriš z mano, najlepša med vsemi. Dafna, vrtnica vseh vrtnic, cvet maka sredi žitnega polja. Pridi, padi v moj objem, ljubljena. Mi niti slučajno ne pade na pamet. Ne zavračaj me, Dina moja. Lahko ti dam vse, kar si bi zaželela. Moja kraljica boš, angel moj. Ljubi me 100-krat manj, kot jaz ljubim tebe, boš ljubila dovolj. Ne, nikoli se ne bom ljubila. Jaz ljubim ptice, ki pojo, drevesa in njihove liste, na katerih spijo pika porojnice. Ljubim pesem potočka in pegaste ribe v njem. Moje srce je zapisano zvezdam na nebu in zlatemu soncu na morski gladini. Pojdi proč, ne hodi mi blizu. Nočem te več videti.
Dafna, ljubica zlata, ne beži pred mano. Poglej me, še za trenutek mi na meni pogled. Če boš videla na meni, kar ti ne bo ugajalo, bom razumel, a te bom vseeno ljubil. Ljubil do konca svojih dni. Ne, ne maram zate in nočem te gledati. Pojdi proč! Naj se dotaknem tvojih svilenih las, tvojih porcelanastih dlani, tvojega nežnega lica. Žive me ne dobiš! Polovarjev grm naj se spremenim, preden me doseže tvoja roka. Veje in listi bodo edino, po čemer posega. To. Dafna, vem, kaj sem storil. Spremenila se je, preden si me dosegel. A se je res spremenila v lovro grm. Tudi takšno te ljubim, Dafna. Vedno te bom. V znak moje večne ljubezni bodo kralji in zmagovalci na svojih kronah nosili lovorove liste. Najboljše med najboljšimi bodo ovenčali z lovorovimi venci. To ti obljubljam, Dafna, ljubezen moja. Wow, jaz ga že ne bi zavrnila. Belka, ti si srečno poročena kraljična. Pa seveda sem. Zdaj se bom v kuhinji, ker lovo redno uporabljam kot začimbo, vedno spomnila, pa božka. Vidiš, Dafnina lepota je zapisana v večnosti. Če se v kuhinji res spomniš na njo, je le dokaz več, da je Apollon držal res tebe. Drži. Ko je Apollon zadela pružico ljubezni, se spremeni na bolje. Dafni bi dal vse, kar je imel v položju v nogah. No ja, mogoče je bil malo preveč sidil. Ampak ljubil je vsem srcem. To je vedno dobro, mar ne? Ja, ljubezen je dobra, ampak le če jo delimo z drugimi in ne ljubimo le samega sebe. Ne ljubimo samega sebe. Ne reci mi, da obe dve misliva na istega tipa, onega, ko se mu je zmešalo, ker je bil tak še sam o sebi. Misliš Narcisa? Točno, ja, narcisem. Da bi bila tragedija še večja, je svojo zaljubljenost vase spravil nesrečo Eho, deklico, ki ga je imela neznansko rada. Eho, deklica, ki je že tako imela nesrečo, ni mogla govoriti. Ponavljala je lahko le glasove, ki jih je slišala. Eho je srečala Narcisa, ko se je ta samo všečno sprehajal po prelepu. Kaj se v mojih mislih zdaj godi? Sem res tisti, ki zdaj tam meni. Vse bolj skrivajo se mimoti, kjer reke stojijo. To je prečudovito, krasno, enkratno. Resnično sem lep. Kaj pa je? Se ne strinjate? Se ne strinjate, da sem lep? Poglejte me in priznate, da česa tako čudovitega, kot sem jaz, v življenju še niste videli. Moja skladna lička, moje sanjske oči in beli zobje. Ni ga slikara, ki bi znala risiti tako lepo telo, kot je moje. Vem, da vam pogledu name kar gize sta, sicer sploh ne vem, kaj govorim z vami v prejšnjem življenju. Kaj ti je padlo v pamet, da si mi takole pripravljati hrbe? Kako si me prestrašila? Prestrašila. Je vse v redu s teboj? S teboj. Ne mahaj in ne ponavljaj več. Kaj bi mi pravzaprav rada povedala? Povedala. Počakaj malo. Bi mi rada povedala, da me imaš rada? Rada. Saj nisi normalna. Poglej mene in poglej sebe. Zavrnil sem že veliko boljši in lepši od tebe. In ti pričakuješ, da te bom imel rad? Saj še govoriti ne znaš. Jaz sem narcis, najlepši med najlepšimi. Mala, nisi dovolj dobra zame. In ne vem, kako lahko sploh pomisliš, da lahko jaz tebe ljubim. Ljubim. Spravi se mi spred oči, kaj takšnega. Ljubim. Mahaš in ponavljaš kot kakšna papiga. In sanjaš, da bi te jaz lahko imel rad. Nikoli, kar se mene tiče, se lahko spaniš tudi v kamen. Kamen. Preveč je preveč. Kakšne ideje ima ta punca? Jaz, da bi ljubil njo, dol padeš. Prav znemirila me. Ves ta stres res ni dober za mojo lepoto. Moram si malo skušiti kožo. Upam, da je hladna voda. Ne ponavljaj več za malo prikazen. Prikazen.
Kaj vidim na vodni gladini? Najlepši obraz, kar sem jim tam koli zelo. Gladko čelo, raven nos, nežna lica in podarjen usem. Ej, saj si lahko jaz, kako lep fant. Fant, fant. Ta je spravila še v živce. Sploh te ne slišim. Slišim. Ti si tisto, kar sem iskal in čakal vse življenje. Končno nekdo, ki me je vreden. Vse te deklice, ki so me nagovarjali in se mi ponujale, niso nič primerjali s tvojo lepoto. Kaj praviš? Vidim, da govoriš, da me nekaj odgovarjaš, vendar ne slišim tvoje besed. Ko se smejem jaz, se smeješ ti. Čudovito, naj se te otaknem. Hej, kam si izginil? Izginil. Prosim, ne igraj se z mano. Izgleda, da se ti sploh ne sanja, kako težko je lepotce, kot sem jaz najti sebi primerno družbo. Bi si morda rad igral skrivalnice? Z usticem ti prebral skrivalnice. Torej velja. Dobro se skri, da te prehitro ne najdem. Najdem. Vidim, da ti ta igra ne gre ravno bok. Vsakič, ko pogledam vodnjak, si tukaj. Vse takšne trčerije res niso za lepotce, kot sem mislil. Veš, zelo sem srečen, da sem te srečal. Vidim, da si tudi ti zadovoljen. Samo ne razumem, zakaj izgineš vsakič, ko si večni taknike. Ni ti treba biti plašen. Prelep si za to. Počakaj, da dosežem tvoj dan. Ne odhajaj, ne odhajaj! Odhajaj. Ne, prosim, ne, spravljaš me v obup. Trudim se in trudim. Edini, ki si me vreden, pa vsakokrat izgineš. Kaj ti je? Ti nagaja moja družba? Če ne, zakaj pa potem tako milo gledaš? Od vsega tega se mi bo še zmešalo. Zmešalo. In ti, neumica, se ne deri več. Zaljubil sem se v podobo vodnjaku, a ne mara zame. Ne bi smel ostati, a ne morem proč. Ljubil te bom in oboževal, lice na vodni gladini. Pa če tudi tukaj umrem, ostali svet z Bogom. Z Bogom. Kakšen čudak. Lahko bi si izbral katero koli lepotico, tip, pa se zaljubi v samega sebe. In še verjame, da ga je tako dober zavrnila. V bistvu pa se uresničila ena izmed besed, ki mu jih je zavrnila, ki mu jih je povedala zavrnjena deklica. Da mu privošči, naj tudi on doživi neuslišano ljubezen, mar ne? Čisto prav mu je. Ne moreš imeti rad le samega sebe in pričakovati, da boš srečen. On pa je bil tako zagledan vase, da ni videl prav ničesar in nikogar drugega. Kaj pa se je zgodilo potem z Narcisom? To še je čudna zgodba. Sicer ne vem, če povsem drži, ampak pravijo, da je umrl in zaznel v tistem vodnjaku. Njegovo telo pa se bi naj spremljalo prelepo rožo Narcisa. Če mene vprašaš, fuj, bljak, kako je prizadel Bogu eho, vse razočarana je izginila v gorah. Kljub temu, da jo je tako nesramno zavrnil, ga ni prenehal ljubiti. Še danes ga ljubi. Boga, nesrečna deklica. Pepelka, a ti jočeš? Hej, jaz sem tista bolj nežna tukaj. Na, izvoli Robert. Povej mi, draga moja milostna gospica, kako je mogoče, da so ljudje lahko tako nesramni? In to celo tisti, ki jih imajo radi. Ni mogoče razložiti vseh človeških obnašanj. Ljudje so velikokrat jezni brez pravega vzroka. Kar svoje zgodbe se spomni. Ti si bila mila in nežna princeska, ki ne bi nikomur storila žalega, pa so tvoja mačeha in sestri s teboj zelo grdo ravnale. Spati si morala v korilnici, dobivala si cunje namesto oblačil in morala si trdo delati. Kdo ve, kaj bi se zgodilo s teboj, če te tvoj kraljevič ne bi našel? Hej, ne tako glasno. Ni treba, da vsi vedo, kakšna sem bila nekoč. Ne pozabi, da si danes kraljična in mora paziti na svoj ugled. Na tiste 3 koze pa me raje ne spominje, mi gredo lasje po konci. Ko pa že tako rada govoriš o mojem otroštvu, princeska, naj te še jaz spomnim tvoj. Kolikor vem, si tudi tebi ni starana sedila med in mlekom. Z menoj je mačeha res grdo ravnala, ampak tebe je tvoja hotela celo ubiti. Pa to ne je samo enkrat. Tvoj foter, popravi me, če se zmotim, se za vse skupaj ni kaj dosti briga.
Srečo si imela, da je tvoj mož bil na pravi čas na lovu in te našel. Drugače bi že zdavna bila med tistimi neobritimi škrati. Tako da ne ti meni, kaj bi bilo, če bi bilo. Ti mala povspetniška, ste Marija stezala po drevesi in se skrivala za golobnjaki, da me kraljevič ne bi videl neurejene. Kar se pa škratov tiče, niso bili neobriti. Imeli so lepe brade, pravi gospodje, in dobro so skrbeli zame, za razliko od nekaterih. Ja. Samo to mi še povej. A je res, da je tvoja mačeha umrla prav na tvoji poroki? Kako si drzneš, prav ti hrališ s pepelom za nohti? Princesa, ki je palčkom gate prav, ti že pokažem. Kako te bom? Samo poskusi! Stara, nehaj! Vsi naj gledajo! Ves ugled bova! Joj, moj glad, ti se niče sad videli, Ne, seveda niste. Mide so še vedno vaši najljubši in najmilejši princeski. In imamo vas neizmerno radi. Je tako, moja draga Sneguljčica? Seveda, moja zlata pepelka. Veseli sva, da ste na nezvestki podarki in oboževalci. In ne dvomimo, da bo to majhen nesporazumček, ko smo med nami. Ljubica, bolje bilo, da o sebi ne govorijo. Raje ostaje me pritisnem, kaj nam gre najbolje od rok. Šimfeva, bo še najmanj škode. Da ne bo kdo pomislil, da smo razvajni in domišljavi. Razvajnih in domišljavih princesk nihče ne ima preveč. Kar spomnite na tisto plesalko iz Ljubljane. Vsi so ji zavidali uspeh in lepoto pri fantih. Marave pa ni nihče prav posebej. Še privoščili so ji, ko je izginila. Urška, to je bila še ena zvita lisička. Vsi fanti so bili nori na njo, ampak ona je imela raje gledati za tistimi, ki so že imeli punce. In se je tako dolgo trudila, da je fant pustil punco, potem pa tudi njej ni bilo več do njega. Mnogo deklic je okalo zaradi nje, ampak Bog ima dolgo živo. V bistvu mi gre kar ravno na smeh, ko se spomnim na njo. Bila je najbolj vroča in zaželena mačka v Ljubljani, potem pa kar izgine z nekim ribišem. Ni bil ribič, potapljak je bil. Saj mislim, da kakorkoli že. Na starem so trgu pod zaranom trobente in gostnik in svetba letele. Plesale lepote, z Ljubljane so cele. Nedeljo popoldan z mladenči vesele. Bila je kraljica njih Urška brhka, plesati nedolgo nje voljo bila. Te lahko prosim za ples, Urška? Zadnja dva dneva sem razmišljal samo o tebi in o svojšnjem plešu. Si najlepša in najbolj očarljiva nocoj tukaj. Primi moj pa, zaplešivo! Počasi, fantič, si prepričan, da se lahko kosaš z mano? Poglej, tam je še veliko drugih deklic, ki bi rade plesale. Zakaj raje njih ne pobaraš? Ne moram se primerjati s tabo. Saj veš, da je želja prav vsakega fanta plesati s tabo. Oblekal sem svoje najjače hlače, si zloščil ščevke, še frizuro sem si uredil, samo da bi mi namenila ples. Saj si res očarljiv, prav simpatičen fant si. Z veseljem bi zaplesala s tabo, a me rahlo žuli levi čevelc. Daj, pojdi še malo naokrog in zapleši s katero drugo. Takoj, ko bom nared, bom samo tvoja. Le na te bom mislila ves večer in ti misli name. Velja? Se vidiva kasneje, srček? Prvi je že pečen revček. Izbirala bom lahko po mili volji. Urška, naučil sem se nove plesne gibe. Pisal sem se v plesno šolo, samo da bi danes plesal s tabo. Vem, da si najboljša, a verjemi, lahko se, ko sem stala. Pridi, boš videla. So pa zelo samozavestni, že kar malce domišljavi se ti ne zdi? Ni slabo. Všeč so mi samozavestni fantje. Morda se res zavrtim s tabo, lepotec. A počakaj, naj vsaj malo spočijem nogo. Cel dan sem plesala in škoda bi bilo, če zate ne bi bila popolna. Hej, kdo je ta tip, ga poznaš? Ne, nikoli še ga nisem videl. Daj, pojdi že, idi še malo vaditi svoje nove plesne korake. Ljubi Bog, kakšen komad. Upam, da pride do mene in me prosi za ples. Zanesljivo mu ne odrečem. Pa kaj se dogaja z mano? Kaj govorim? Jaz, Urška, dobivam ščipka kolena in si želim, da me fant zaprosi za ples?
To se mi še ni zgodilo, ampak ne morem drugače, ko ga gledam. Hej, ti si najbolj Urška? Ja, Urška sem ja. In ti si? A si pa pomembna punčka? Zame že, a če ti praviš, da ne, je tudi meni prav. Odkot poznaš moje ime? Tudi v moje kraje je prišel glas o tvoji lepoti in očarljivosti. In moram priznati, da so vse besede, ki sem slišal, medla senca tega, kar zdaj vidim. Kako lepo govoriš. Odkot si rekel, da si? Oddaleč, a si pa pomembna punčka? Ne, seveda ni pomembno. Pravijo, da si najboljša plesalka iz daleč okrog. Tudi jaz si se slab, ne bi bil slab, če bi zaplesala. Prišel si odkuderkoli že samo zato, da bi zaplesal z mano? Kako sladko. Z veseljem, dragi moj, z veseljem. No, zdaj sploh še nisem plesala. Saj vidiš, da so tukaj sami dolgočasneži. Moči sem hranila za nekoga posebnega, kot da bi vedela, da boš prišel. Prav čakala sem te. Res je, ni šala. Nisi čakala za manj, to ti obljubljam. Maestro, muzika. Joj, noge mi bodo odpadle. Samo malo ne pridem do sobe, srček. Res si dober plesalec, predober zame. Pleši, Urška, pleši. Najlepša in najboljša plesalka si daleč okrog. Zatorej pleši z mano, ki sem ti gost in plesala boja daleč od mojega doma. Do tvojega doma ne bom zdržala, ne bom več mogla dolgo plesati. Se ne bova sama plesala. Reke nama bodo igrale glasbo za ples. Gromi bodo grmeli v ena in tako plavala in plesala vse do mojega doma. Plavala, ne znam plavati. A je sploh pomembna punčka? Wow, lepo je posvetil. Ampak ta plesalec ni mogel biti kar navaden neplavalec, ne bi kar tako odplaval z navici. Kdo bi vedel? Nekateri prisegajo, da bi bil povodni mož, drugi pa pravijo, da so Urško videli v Črnem morju in je zdaj postala skromna in pohleljna ženička. Dvomim, da je kdo potem Urško zares še videl. Da je tudi Franc napisal, da Urške videl nobene ni več. Mu kar verjamem. A ni zanimivo, kako se vseh ljubezenskih zgodb radi spominjamo? Očitno imamo rad ljubezenske zgodbe, ki prinašajo smeh in solze, samo kot se zaplete in nesporazumeti. Najbolj žalosten nesporazum je pa zanesljivo tisti med Romeom in ubogo deklico Julijo. Mlada zaljubljenca iz Verone res nista imela sreče. Že tako ali tako je njena ljubezen bila prepovedana. Za povrh pa sta že slabo zmenila, kako se izkopati iz težav in sta tragično končala. Zaljubila sta se dva, sta nam ne smela. Ja, dediča na dveh smrt skreganih družin. Kabroleti in Monteki so bili večno prepiro. Ampak to je bila ljubezen na prvi pogled. Ko je Roma zagledal Julijo na plesu, ni več mogel odmakniti oči od nje. In ona ne od njega, kot v pravljici. Po končanem plesu se je brez prava zaljubljeni Roma skril na vrtu pod videnim balkonom. Vsaki želji si pomene, le želimo. Vsaka veda, ki sta začarila, v objemu bova dogovorila. Upam, da še ni odšla spat. Komaj da sem zlezel čez tisto presneto ograjo. Da je bila mera polna, so me na drugi strani pričakale trnja polne vrtnice. Ah, nič ne de, samo da sem tukaj. Je sama misel, da sem pod Julijinim oknom je veliko vredna. Če se ljubljena res prikaže, bo to odtehtalo vsak bodeč trn v moji koži. In če ne bo, kdaj bom spet imel priložnost videti jo? Težko bom prišel do nje, saj veste, do ženske zamere in vse to. Moram jo videti, moram ji povedati, da jo ljubim. Joj, Če le ne zmanjka mi poguma. kaj mi je bilo tega treba? Romeo, zakaj si prišel na svoj ples? Si me res moral pogledati s svojim prelepim očmi in mi ukrasti ljub. Sploh ne veš, kaj si storil. Romeo. Govori, ona govori. Poslušajte ta angelski glas, poglejte ta čudoviti obraz. Kako je ne bi ljubil? Kradel si mi srce in oči. Moje srce je bilo le še zate in moje oči vidijo le še tebe. Kaj pa te ne smem ljubiti? Moče kaplja ljud, ki me popravi z hiše. Kaj z hiše? Iz Verone.
Odrekel se mi bi, če bi izvedel, da ljubim tebe, Romeo. Si Montegov sin. Pa kaj, če si Montegov sin? Ravno tako kot mi, imaš 2 nogi, 2 roki, tvoje ušes in par prekrasnih oči. Enako kot mi, jaz ne vidim dobene razlike. Kako veselo in lahkotno te bi lahko ljubila, če ne bi bil Montegov, če ne bi bil Romeo. Reci, da me ljubiš in ne bom več Romeo. Kaj? Kdo je tam spodaj? Kaj počneš? Kdo se norčuje in sredi noči prisluškuje pod mojim oknom? Reci, da me ljubiš, pa sem lahko kdorkoli. Jože, Marko, Vinko, Lutka na razstavi ali pa strašilo. Če je moje ime cena za tvojo ljubezen, se vam pripričaj odrečem. Preplezal sem ograjo, padel v trnje, tvegal svoje dobro ime in življenje, da bi te videl in ti izpovedal besede ljubezni. Na koncu bi svoje ime še najmanj pogrešal. Kje si ti? Ves čas poslušaš moje besede, namenjene luni in zvezdam. Zadrego si me spravil, zdaj tebe zdaj zardevam. Še dobrega noč, sram te bodi, Romeo. Ne, draga Julija, sramoval bi se, če je moje besede zmotile lepoto tvojega obraza. Vprašal si, kaj počnem pod tvojim oknom. Tukaj sem, da ti povem, da te ljubim. Bolj kot vseh, bolj kot sebe. Da te bom večjo ljubil. To ti prisegam. Pri luni. Pri luni? Pri luni prisegaš, da me ljubiš. Torej bo tvoja ljubezen kakor luna. Danes je, jutri je ni. Ne, mislil sem iskreno. Prisezi raje nase, Romeo. Tvoje lice je veliko lepše in moj oči veliko bolj ljubo, kakor muhasta luna. Prisezi, da boš vedno tak, kot si nocoj. Sladek in ljubeč. In za povračilo ti vrnem obljubo svoje večne ljubezni. Za vse, kar sem in kar bi želel biti zate. Ljubim te, Julija. Pojdi zdaj, ljubezen moja. Kmalu bo že dan in če nas zalotijo, se nama slabo piše. Romeo, vsa sem tvoja. Pojdi jutri do meniha in se dogovori, da nas skrivaj poročijo. So že pri njem, draga moja. Naj bo že danes, jutri. Naskrivaj poroči, kako lepo. Sneguljčica, ni to malo prehitro? Mislim, poroka. Bila sta popolnoma prepričana v svojo ljubezen. Torej, Romeo in Julija sta se poročila. A na to je Romeo hitro mogel zapustiti mesto. Dodaja v sporu med svojim prijateljem Melikušem in nesramnim Tibertom. Samo Abram je ubil Tiberta. Zato so ga izgnali iz mesta. To je bil zdaj veljo hud udarec. Želela je umreti. Menih ji je dal napoj, ki naj bi jo zazibal v spanec. Sam pa naj bi poskrbel, da jo Romeo, ko se bo prebudila, pride iskati. Žal je do Romea prišla nepopolna novica. Vse, kar je vedel je, da je Julija mrtva. Kupil si je najmočnejši strup in odločen, da umre ob svoji ljubljeni, odhitel v Verono. Hiti v družinsko grobnico in naleti na Parisa. Kruta usoda. Zmuzljiva sreča. Ugrabila te je črna smrt. A ne dam se. Tvoja smrt ni odnesla moje ljubezni, niti želje, da s teboj dočakam poročen dan. Pa naj bo to v tvoji grobnici, kjerkoli. Obljubljam ti, da prav vsak dan prinesem šopek rož, prav takšnega, kot je bil poročni, in ga zalijem z svojimi solzami. Oh, Julija, naj kdo prihaja? Le kdo si me drza motiti na tem tihem svedem kraju? Paris? Romeo! Ti monteška podgana! Kaj počneš tukaj, če nisi storil dovolj slabega? Ubil si Tibalta, Julijinega najljubšega bratranca, in ona je umrla od žalosti. Paris, pusti me in odidi. Pusti me samega v moji nesreči. Naj se v miru pridružim svoji ljubljeni Juliji in ležem k njej v grob. Tvoj Julij, baraba, Julij, prideš na pot. Tudi nočem živeti iz te grobnice. Kaj? Grobnice? Tam, kjer je Julija, že ne more biti grobnica, temveč sobana, vsa obsijana od Julijine lepote. Paris, še enkrat te prosim, odidi. Če nočeš, pa naj bo tvoje. Kaj je bilo? Je bilo. Vse ti
Pustiš malo ležati. Julija. Pa, sprav nič ti ne zamerim. Ni je bilo težko ljubiti. Imaš mojo besedo. Julija, moja draga žena, prišel sem, da se večno ležem k tebi, ljubljena. Raje sem s teboj v smrti, kot brez tebe v življenju. In če je smrt mislila, da me lahko loči, se je hudo zmotila. Prav obratno, združila me bo, za zmeraj. Ne morete odtrgati od mene. Mrtva si, a tvoja lepota še živi. Rdeče usnice, gladka lica, sladka, kot da spiš. Strup, kje je steklenička? Si lahko želim še kaj lepšega, kot umreti v tvoji bližini. Doja. Kje sem? Se živim v grobnici. Dovoljeno je bilo, da me počaka moj dragi Romeo. Zakaj ga ni? Kaj ga je zadržalo? Romeo! Otrok je mrtev, mrtev. Pred malo si prišel in pred malo si všel, in postiš sama na tem svetu, ki ga ne maram brez tebe. Ves truk si spil, da si ne bi mogla slediti v smrt. To, da skupaj bova. Morda je ostalo še kaj smrtnega napoja. Čega je bilo? Čutim, kako mi žile ledenijo. Mrtva sva, moj dragi Romeo, a ljubezen najna je večna. Človek je Bog nastopil do zneba. Da odkrije in razkrije še tvoj srca. Ubila si mi del srca. Nisem Romeo in nisi Julija. Nimam besed. Žalostno. Kako žalostno. In kaj se je zgodilo z njunimi starši, ko so jo našli? Končno so se zamotali. No ja, malo so zamudili svojo spravo, se ti ne zdi? Julija in Romeo sta nam zapustila čisto in lepo ljubezen, pa ne da ona dva. Celo noč se lahko pogovarjava in ne bo nama zmanjkalo besed na temo ljubezni. In o ljubezni je nasplošno lepo govoriti, se lepša, jo je doživeti. Sta tudi najni zgodbi za srečne ljubezni. Ja, seveda sta. Ej, ste bočica, gre počasi proti domu. Tvoj princ in moj kraljevična zagotovo že zelo močno pogrešata. Če sem čisto iskrena, tudi jaz malo pogrešam svojega kraljeviča. Kar nam ne malo pogrešata, se veš koliko krat mi tve pogrešava njiju. Veš kaj? Raje pojdiva. Tisti, ki jih imamo radi, so preveč dragoceni, da bi se igrali z njimi. Kar pridi. Ti po poti povem, kere hude čevlje sem videla oni dan. Kraljevič bo totala del, ko bo videl v njih. Pa če ravno bo denja, da imam čevlje, kot da račeš jo.
Rdeča. Modra. Rdeča, modra. Modra, modra, modra. Veš, koliko ti imam zapovedati. Jaz tudi. V glavnem, naravoslovno Če sem res to pisala starši tri. povabljeni. Jaz tega ne morem vedeti. Učiteljica je rekla, da sem najslabše pisala, ampak tega ne verjamem, ker je bilo Ampak je dosti. rekla, da si moram kupiti novo Pa kar obleko. nekaj je Začela ti razpravljati, kar nekaj nakladam je dura, jaz tega In ne kupili morem smo novo verjeti. Pa rdečo to so obleko. bile stvari, ki Sveti se se. sploh nismo Ti učili. moraš tudi priti. Kaj me ti sploh poslušaš? Kaj ti mene sploh poslušaš? Ampak se ne tega ne moreš verjeti. Če snaža samo tako hudo nadrla, tega ne moreš verjeti. Ojoj. Nekaj ti moram povedati. Mislim se samo zato, da dam iz sebe. Moja mama je na državo spet pripeljala fanta. Že tretjega ta mesec. Mislim, imela sem upanje, da se bo nekaj spremenilo in da bom imela končno normalno družino in nekoga, ki bo igral vlogo očeta. Si tu? Ja. No, glavnem, ne vem, res sem imela upanja, veš. In pol ga je včeraj že ne vem kolikič vrgla ven v enem tednu. Ne vem. Ne vem, ali to bo... Govorim s tabo. Ja, kaj si rekla? Ne vem, ali je boljše tak, ali ne. Mislim, se nismo razumela, pa nič. Ampak to upanje, ki sem ga imela, ki ga je... Sorry, moram iti, se vidimo drugič.
Hej, kak si? V redu, ti? Ful imaš lepo krilo. Hvala, ti tudi. Hvala. Adijo, Marija. Nekega dne bom našla planet. Šla bom daleč stran, tam nekje med zvezdami. Je planet mojih sanj. Tam so vsi enakovredni. Modri, črni ali rdeči. Usoda ti ni prirojena. Življenje ni prepuščeno sreči. Tam je ljubezen, gledaj, tam je ljubezen. Tam ljubezen je ljubezen. Lahko imaš eno ali tri, ženske, moške ali nekaj vmes. To kar tebi, kaj se zdi. Tam ti vera ni določena. Vse je dovoljeno. Ona veruje v Marjano, jaz pa v Ateno. Tam je lepota le znotraj osebe. Če si spoštljiv do drugih ljudi, je vseeno, kako izgledaš. Saj si še na dobri poti. Nekega dne bom našla planet. Pridruži se še ti. Poleti z mano na planet. Planet dobrih ljudi.
se odpočima hitati, zdaj imam čisto odrgana. Maček, hodi in pijem vode. Tudi jaz sem utrujena. Še pred pol dnevom morajo priti k Peko v Kurje vas. Kaj zdaj grem? Domače življenje. Ko ne bi bilo Peka mišmaše, nama ne bi bilo treba garati. Stoj, tam ne gre župan. Župan, nekaj bi vam rada povedala. Nimam veliko časa. Mlinarica, no, kaj bi? Pek mišmaš me bo spravil ob kruh, čas je, da kaj okrenete. Ta pa bosa, pek mišmaš še revnim za ston kruh daje. Ne, pek mišmaš nič moka ne odkupi. 3 majhne vreče ima dovolj za ves mesec. Ma kruha pa speče na vse sosedne vasi. Takega peka smo lahko samo veseli. Ne, župan, mišmaš je čarovnik. Mišmaš je spreten pek, pa srečno. Pozdravljen, Kurite. Skoraj mi je moke zmanjkalo. Toliko moke kupim, pa tako malo kruha pečem. Pa še tega mi ostane, ker vsi hodijo k mišmašu po kruh. Tale mišmaš je čarovnik. Pa ne bi mogla izvedeti, kako peče kruh. Večkrat sem vohljala mimo hiše, pa je bilo vse temno in tiho. Ja, najbrž peče v kleti. Ampak vrata so zapahljena. Čakaj, pojdi pa poglej. Tukaj imaš kljuko, ki je odprla ta vrata. Jej, to pa to! Srečo. Maček, tu skozi se sploh za 5 let. Da bi polno miši za tvoje kostilo.
Kje so pa misi? Mut, če vljubiš, ne možeš ljubiš, lahko naš prijatelj. Naj vstanem pi vas mlece, pa naj kaj sama je kisno močno. Ajme, različno sem. V mojem rogliču je mišja dlaka. To ni mogoče. Ni mogoče! Ljudje, poglejte, v mojem rogliču je mišja dlaka. Pokaži, kakšna dlaka je. Mi je že padla na tla, mišja je bila. Kako pa veš, da je bila mišja? Kako vem, vprašajte miš Maša. Zaradi ene dlake, miš Mašo kruh je ja najboljši. V redu, povedala vam bom, kako miš Maš peče kruh. Vse sem delala. Miši mu ga peče. Mlinarica je znorela. Videla sem. Mlinarica, zberi se. Vse, prav vse sem videla. Gospod župan. Pozdravljam, gospod Mišmaš, kaj narobe? Kaj ni naredite, vprašajte. Mlinarica je hudobna. Zmišljuje si, da miši pečejo kruh miš Mašu. Če dovolite, Mišmaš, bo si na to rad ogledal vaše delo. Kdor molči, ta pritrdi. Se vidimo nocoj. Hej, Mišmaš. Jaz pa vem, kaj delaš, Mišmaš, oče. Jaz pa vem, pa nikomu ne povem. To je vaš.
imena ne pozna, ta zdaj je naš mišmaš doma in jaz grem tja. Kaj ti tam, kjer ljudje drugih mirov ne pusti, tam nikdar dolgo ne živi, takale pravljice. Jaz pa vem, kam je naš mišmaš odšel. Jaz pa vem, pa nikomur ne povem. Ravnateljica in njena velika očala. Pa žiga iz 4. razreda, ki je skoraj vsak dan pri njej v pisarni. Takole, daj pa luč, a ja, pa hišnik Drago z velikim šopom ključev. On mi vedno odpre omarico, ko bo vzamem svoj ključek. Evo, spredaj pa jaz, Luka, in moja najboljša prijateljica Neža. To je naša šola. Glej, naš Lukas pa spet riše. Pa sploh ne zna. Ja, pa znam. Poglej, narisal sem našo šolo, našo razredničarko, pa čistilko, pa ravnateljico in hišnika tudi. Poglej, to sem pa jaz. To vse skupaj ni nič. Ena velika nula. Poglej, 0, a ja, pa tega tudi ne rabiš več. Kaj se pa greš? Saj to so vedno moje barvice. Joj, pa ko mi je žal, pa veš, da nisem vedel. Kako si smotan? Bom pisal Božičku, da mi prinese nove barvice. In ta tvoj Božiček ti bo prinesel nove barvice. Saj sploh ne obstaja. Seveda obstaja. Ja, ampak samo v tvoji glavi. Nehaj, Marko. Kaj se dogaja, fanta? Nič. Se bom malo se pogovarjala. Ni res. Marko mi je zmečkal risbo, pa zlomil barvice, pa še rekel je, da Božiček sploh ne obstaja. Ali ne se lagati. Rekel sem, da obstaja, ampak samo v tvoji glavi. Čisto zares obstaja. Vsako leto mi kaj prinese. Lani mi je prinesel čisto prave ukulele, za katere sem ga prosil. In napisal sem mu tudi pesmico, ki jo bom zapel, ko ga vidim. No ja, potem pa ga le pozdravi še v mojem imenu, ko ga vidiš. Pa reci nami prinese novo rolko, če že imam toliko denarja. Pa, golobčka. Ne sekiraj se, saj veš, kakšen je. A si slišala? Rekel je, da Božiček sploh ne obstaja. Ampak jaz vem, da obstaja. Vem, tam daleč je doma, na severnem tečaju. In vem, da tudi on ve zame. To boš pa izvedel samo na en način. Kako, Neža? Pojdiva ga poiskat. Le verjeti morava, pa ga bova našla. Boš videl, da ga bova. Si prepričana? Pa ja, tako bova Marko dokazala, da Božiček zares obstaja. Ampak on živi na severnem tečaju. Kako pa bova prišla tja? V risanki je vse rešil božični čudež. Mogoče pomaga tudi nama. Ja, potem pa hitro pripravimo vse stvari in greva iskat Božička. Preden se on odpravi na pot. Prav, se dobiva tukaj čez pol ure.
Draga ati in mami, z Nežo sva šla na severni tečaj iskat Božička. Nič ne skrbita, vse imava pod kontrolo in pazila bova nase. Rad vaju imam. Luka. Tudi Neža vaju pozdravlja. Pozdravljena, otroka! Kaj pa vidva, kar sama hodita po mestu? Božičku gremo na severni tečaj. K Božičku, da ta pa je dobra. K Božičku, ja, da dokaževa Marku, da Božiček zares obstaja. Kdo pa je Marko? Marko je poreden fant, vedno mi laga. Pa še rekel je, da Božiček sploh ne obstaja. Seveda obstaja, samo kako pa bosta vidva prišla na severni tečaj z avtobusom? Pojdita raje z vlakom, ceneje in hitreje, pa še dlje vaju bo pripeljal. Kar v tisto smer pojdita. Hvala, gospod Klošar. Kako se vam lahko oddolživa? Denarja nimava. Jaz ne rabim denarja. Jaz sem bogat, pa kar Brane mi recita. Ampak Brane, saj imate samo 1 evro. Bogat ni tisti, ki ima denar, ampak tisti, ki verjame. No, čeprav kakšen kos kruha mi ne bi škodil, pa kakšen kos oblačila. Izvolite, oblačil za vas pa žal nimava. Nič hudega, previdno na poti, pa pozdravita mi Božička. Hvala vam, pa adijo. Kako pa bova prišla na vlak, če pa nimava denarja? Saj veš, kaj je rekel Brane. Bogat ni tisti, ki ima denar, ampak tisti, ki verjame. Pozdravljena, otroka, kam pa vidva? Na severni tečaj k Božičku, ampak nimava denarja. Verjameva pa, a če pa verjameta, potem pa hitro na vlak. Hvala. V Božičku gresta, pravita, pa vesta, kako do njega? Veva samo, da morava na severni tečaj in da je to zelo daleč. Res je, do zadnje postaje morata, potem pa še naprej. Hvala, hvala. Če pa slučajno najdete kako piščalko, pa mi jo drugič podarita. Kam pa zdaj? A misliš, da morava čez 100 gor? Upam, da ne. Končno sta prišla. Že od začetka vajne poti vaju spremljam. Kdo si ti? Zvezda sem, ki vaju spremljam skupaj z mamo Luno na poti. Pa morda tudi veš, kje stanuje Božiček? Seveda vem, vendar dolga pot je do njega. Ni važno. A nam boš pokazala pot do njega? Seveda bom, vsako noč bom z vama. Čez dan pa bom z vama naredil sonček. Torej, se jutri spet vidimo. Tako je, vidva, pa bodite previdna, adijo. Počakaj,
Kam pa naj greva? A ja, saj res. Kar naravno sledita pri tisti veliki skalni zluknji na sredini pa zavita levo. Čez to goro. Ampak jaz nimam zraven pumpice za astmo. Luka, ti nimaš astme. Voham ljudi. Poglej, vrtni palček. Kaj delate tukaj tujca? Kdo sploh sta? Midva sva Luka in Neža. Pa ne, da sta vidva tista bedaka, ki iščeta Božička. Ja, to sva midva. Mislim, nisma bedaka. Iščeva pa Božička. Ja, kako sta sploh prišla na moj vrt? Sta morda tajna agenta na skrivni misiji? Luna nam je pripeljala v to smer. Mi nismo tajna agenta. Prosim, palček, nama lahko poveš pot? Če hočete izvedeti pot, pa bo to stalo tega prečudovitega medvedka. Prosim, palček, samo tega medvedka ne. Brez njega ne morem spati. Zvezda, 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 zvezda. Obstaja še kakšna druga pot? Obstaja tudi bližnjica. Sledite si v naše mamice. Luna, adijo, pa srečno pot. Luka, poglej, pri Božičku sva. To že, ampak kje pa je Božiček? Pozdravljena, otroka. Kaj pa vidva v Božičkovi tovarni? Iščeva Božička. Vidva sta zagotovo. Luka in Neža. Ja, to smo midva. Žal mi je, otroka, Božiček je moral že odriniti na pot. Vam je pa tamle nekaj pustil. Draga Luka in Neža, žal mi je, da vaju nisem mogla počakati. Sem pa vesel, da verjamete vame in da ste zaradi mene prišli na severni tečaj. Bodita pridna še naprej. Pa vesel Božič. Vajin Božiček. A ja, pa Božiček mi je še naročil, naj vam povem, da je poskrbel tudi za vse vajine prijatelje. Pa še tole vam podarja. Božiček leži v posteli. Okoli njegove hiše divjane vihta. O, kako stara smreka zunaj stoke. Nenadoma udari strela in grom. Božičkova hiša se strese. In v strehi je luknja. Dež že škrablja na posteljo, vrata so se odprla in padla. Božiček čepi pri peči, srce pa mu divje razbija. Neža, zaspala sva, Božičku morava. Ha, jaz sem sanjala, da sva že bila pri njemu. Najprej sva srečala klošarja. Klošarja? Potem sva šla na vlak. Na vlak? Pa kar brez karte. Potem so nas spremljale zvezdice. Zvezdice? Pa pri vrtnem palčku sva bila. Vrtnem palčku? Ja,
In pri polarni medvedki? Čakaj malo, kako? Pa ti veš, kaj sem jaz sanjala? Božični čudež! Luka, poglej! Tukaj piše Luka in Neža. Odpriva! Poglej, Božiček, se spomniš pesmice, ki si mu jo napisal lani, ko ti je prinesel ukulele? Ja, zapojvajo! Gospod za belo brado, čez mesto ciglja, prihaja zdaj k nam, da nam darila nam da. Ker nismo poredni, smo pridni na vse. Le pridi Božiček, že čakamo te. La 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 la. Ker nismo poredni, smo pridni na vse. Le pridi Božiček, že čakamo te. Tinka, kosilo bo, pridi kosilo. Tinka, pridi. Bla, bla, jaz sem zmaj, bla, premagala te bom, jaz sem boljši zmaj od tebe. Bla, bla. Tinka, odloži telefon, umij si roke in pridi za mizo. Samo še minutko rabim in ne bom, zmaj si ne umivaj rok. Bla, bla. Tinka, zakaj kričiš telefon in zakaj strašiš otroke? Zato, da se ne bodo bali, zmaji in tile tukaj. Bla, bla. Otroci, a se kaj bojite Tinke? Vidiš, da se te ne bojijo. Laže, vsi se tresejo v strahu, še dihati si ne upajo, ko pridem zraven. Bla, bla. Tinka, zakaj pospravi telefon? Umij si roke in pridi za mizo. Ne bo, in telefon je moj, zakaj si mi ga kupila? Da bom lahko v vsakem trenutku videla, kje si in ne da boš igrala smotane igrice. In kaj sem ti že naštetokrat rekla? Če si ne boš umila roke, te bo odnesla coprnica. Res te bo. Pa če lahko premagam zmaja, bom lahko še neko coprnico. To je tista deklica, ki si noče mivati rok pred kosilom. Kdo pa ste vi? Odkud ste prišli? Zdaj boste šli stran. Toliko vprašanj tako naenkrat. Pa ne, da se me bojiš. Ne, samo malo me je strah. Imaš rada sladkarije? Ja? Seveda. Pri meni ti ne bo nič hudega. Pri meni boš dobila sladkarij, kolikor jih boš hotela. Kako to mislite? Pri vas? Ti greš z menoj. Kam? Jaz nikamor ne grem. Jaz moram na kosilo. Mama me je klicala. Ne greš na kosilo. Rok si nisi umila in jaz vedno pridem po otroke, ki si ne umivajo rok pred kosilom. Zadnjič sem imela pri sebi tista dva pahleca. Kako imajo že ime? Janko in Metka. Si že slišala za njo? Ja, sošolka mi je nekaj govorila o tem. Mislim, ona rada bere. Zgubila sta se v gozdu. Pa kaj še? Nista se izgubila v gozdu. Tako piše v knjigah, ker se lepše sliši. Rok si nista umila, pa sem prišla po njo. Ja, kdo pa ste vi? Ste neka maškara? Kapust je že zdavnaj minil. Sem copernica iz pravljice o Janku in Metki. Vi ste iz pravljice? Vi ste maškara? Ja, iz pravljice sem. Jaz sem pa Tinka. Samo rada bi videla vašo hiš. Če ste vi, čakajte, če ste vi iz pravljice,
potem je, mislim, govorila nekaj o tem sošolka. Potem imate hišico iz sladkorja. Ja, bi jo rada videla. Ja, bi, ampak jaz moram na kosilo. Mama me je klicala. Ne greš na kosilo. Preveč zdravo je. Kdo bo to jedel? Pri meni je vse sladko. Nič grenkega, nič kislega. Vse sladko. Tako da se ti topi v ustih. Pa še rok si ti ni treba umivati. Ja, pa bi šla, ampak mama... Ona mi sama teži. Obnaša se, kot da sem neka 3-letna punčka. Nič mi ne zaupa. Zdaj pa bom videla, iz kakšnega testa sem. Idi. Kaj še čakaš? Wow, pa res imate takšno hiško, o kateri mi je govorila sošolka? Polna sladkarij. Wow, pa že levo vonji. Pa torte. Pa čokolade. Zakaj ste me zaklenili? Nočem, da me zaklenete! Odklenite me takoj! Takoj! Nočem, da me zaklenete! Če hočeš jesti moje sladkarije, boš zaprta. Tanka pa si, kot je bil tisti Janko. Nosila ti bom sočne torte, mastne potice, trde bobone in vse te ameriške dobrote, ki se zdaj vsi nori na njih. Kaj pa Dubaj čokolado? Jo bom že nekaj našla, trenutno razprodana. In čakala bom, da se zrediš in postaneš okrogla. Da bom jaz potem pojedla tebe. Otroci, tudi vi jejte čim več sladkarij. Nič sadja, nič zelenjave. Boste? Ne. Morate, drugače ne boste debeli. Pomagajte mi, poslušajte, ja! Pa ti se me res, boš res, Micana. Karpi, tu te nihče ne bo slišal. Zdaj si te želi pravljic. In kdo misliš, da ti bo prišel pomagat? Saj te tukaj dobene pozna. Pomagajte mi! Pomagajte mi! Ja, pa kdo tako joka? Kadar nekdo joka, jokam še jaz. Kar sama si ne morem pomagati. Samo se mi pride same na oči. Ja, kdo pa ste vi? Si smešna, a me ne poznaš. Prvič te vidim. Ja, poglej no, imam zeleno obleko, puško na rami in pohajkujem po gozdu. Ja, kdo naj sem? Gozdarka? Ne, Policajka. ne. Pa te pa res ne vem. Ja, pa otroka vprašaj, če ne veš. Kdo je ona? Vidiš, spominjam na lovca, a v resnici sem lovčeva žena. On je spet zbolel in spet ga moram nadomeščati. Lovčeva žena? To je predolgo. Klicala te bom LŽ. LŽ? A si tudi ti iz pravljice? Iz zelo znane. Vem, ti si iz Trnulčice, ne? Ja, Trnulčice. Tvoj mož je poljubil princa, ja. In se prebudila? Moram vprašati, a si bila kaj ljubosumna? Pa ne, tisto je bil princ! No, hvala Bogu, da je bil princ. Pa si potem vsa pramiški popravila zobal, kaj je že bilo? Pa da je ni več bolel? Ne, tisto je bil doktor Titel! Sošolka mi je še govorila o Botru mesecu iz Zvezdice za spanke? Ne, jaz sem žena lovca iz Rdeče kapice! Ti si iz Rdeče kapice! Ja, wow! Jaz sem pa Tinka. Iz katere pravljice pa? Jaz nisem iz nobene pravljice. Soprnica me je zvlekla sem. Saj v mojem svetu tudi ni nič pravličnega. Soprnica me hoče napolniti teh vseh sladkarij. In me potem hoče vršti v lonec, me skuhati in pojesti. Mi lahko prosim pomagaš? Ja, veš, da bi ti, ampak prvo kot prvo, ti sploh ne bereš, drugo kot drugo, ti sploh ne veš, kaj so pravljice in sploh nisi iz ene, tretje kot tretje, sploh rok si ne umivaš. Pa
Jaz nič ne berem, ker mi nihče ne bere. So pa mi kupili ta super telefon. Na njem najraje igram igrice. Roke? To pa ne, nič, zato nimam časa. Ja, potem pa ni čudnega, da te odvlekla copernica. Ampak jaz sem jo spremenila. Prosim, umila si bom roke pred kosilom, med kosilom, še po kosilu. Še ušesa si bom umivala, pa še telefon. Mislim, upsi, to se ne sme. Ampak prosim, reši me. Joj, pa dobro, saj te bom. Znaš kaj? Sama pomisli, saj ti bo uspelo. Naj razmišljam. Jaz ne znam razmišljati. Imam pa zato strica Googla. Ne! Polnilec rabi! Polnilec rabi! Pa kaj polnilec? Polnilec rabi! Kaj je polnilec? Ja, da napolni telefon, polnilec rabi! Tinka, pomiri se, glej, zunaj si. Glej, ki je kletka, glej, ki si ti zunaj si. Samo res. Hvaležna se ti, zelo se ti hvaležna. Kaj se ti k meni hvališ? Tako in tako si sama rešila situacijo. Pridi, greva do babice. Mogoče spet povedal volk. Janko! Janko! Joj, Janko! Ste kje videli mojega brata Janka? Joj! Janko! Janko, no! Joj! Šta so? Kaj potrkava? Babica! Babica! Babica tako smrčijo. Babica! Odpri vrata! Pa greva kar midve not. Elže, to ni babica, to je volk. Kako ne prepoznaš volka? Joj, kako lahko sploh nadomeščaš moža, če ne prepoznaš volka? Tinka, tukaj gre za predpisan postopek, kot sta ga naučila brata Grimm. Zdaj pa moramo videti, ali je to babica ali... Volk je! Kako ne prepoznaš volka? Tinka, pusti me na miru, tu gre za predpisan postopek. Babica, babica! Pozdravljen, lovec. Kdo je pa ta šmrklja, ki je prišla s teboj? Pa to ni šmrklja in jaz nisem lovec. Ona je Tinka. Z mano je prišla pogledat, ali je vse v redu. Jaz se pa naučiva žena, ki je spet zbolel. A je vse z vami v redu, babica? Ja, vse v redu, super, jaz ne. Babica, zakaj imaš ti tako velike oči? Zato, da te lažje vidim. Zakaj pa ušesa? Zato, da te lažje slišim. Kaj pa usta? Ker je moderno. Kaj ni babica malo prestara za to? Kaj sem jaz že to povedala? To me počujem, Boga, babico! Glej, kaj sem našla. Ševeček in rdečo kapico. Ja, to je verjetno od rdeče kapice. Kaj pa, če se tudi rdeča kapica stiska notri z ubogo, betežno babico? Oj. Joj, tako ju morava rešiti. Boku bom razrezala trebuh in obe spustila. Kaj ni treba, saj malo drga. Potem pa kar potegne. Pa čakaj! Pa poglej, koliko otrok je tukaj. To ni primerno za njih. Samo še malo.
Ali, še malo, samo še malo. Jezus Marija, oj, Jezus Marija, kako slab zrak je notri. Kje me rdeča kapica? Oh, še nije manjkalo. Še tako je bilo v volkovem trebuhu. Tako malo prostora. Babica, ti se kar spoči. Midve s Tinko pa se lotiva volka. Kako pa? Ja, potrebni sta sol in kamenje. Zakaj pa sol? Ja, ker tako piše. Čakaj, zdaj pa razmišljam. Vem! Ko bo se zbudil in bo žajen in bo šetal do kamenja, bo ga teže kamenja potegnil not. Bravo! Jaz grem po kamenje, ti pa pojdi po sol. Ja, kje pa je sol? Ja, babica ima v kuhinji. Tukaj je Tinka. A si našla kamenje? Ja. No, pa dobro. Kako dovolj? Čakaj, še malo slišim. Pa sva. Veš, kaj sem razmišljala? Hoj. Da je rdeča kapica zgubila čebeček kot tista princeska. Kak je že bilo ime? Snegurčica. Pepelka? Ja, Pepelka. No, potem pa bi jo lahko tudi jaz našla, ko je princ poiskal Pepelko. Ja, a veš kako? Pa ne. Ja, te pa otroke vprašaj, no! Ja, otroci, kaj vi mogoče veste, kaj je potem princ naredil? Ne vem, njen čeveček in kaj? Uj, ga je. Številka Hvala, hvala. Torej, vzemi čevelj in pojdi naokrog. Če se ti pa katera zdela podobna rdeči kapici, je proba, ali je čevelj prav. Če ji ni, ona ni. Če ji pa je, jo boš pa tako spoznal. Ja, ampak mama meni ne dovoli, da sama hodim naokoli. Jaz nikjer ne vidim tvoje mame. No, kaj še čakaš? Pojdi že. Tebe je strah! Ne, ja. Pojdi, pojdi! Babica, če si tako šibka, ja ti moram prinesti kakšna zdravila. Bi mi res prinesla zdravila iz lekarne? Seveda! Prosim, reči lekarnarju, da sem šibka, da me boli hrbet, da me boli grlo, pa da ga lepo pozdravljam. No prav, babica. Nejdi v sredo. Dober dan. Dober dan, kaj je narobe? Ja, nič ni narobe, zdravila rabim. Ja, že mora biti nekaj narobe, da potrebujete zdravila. Uboga babica je zbolela. Ja pa, kakšna zdravila naj dam? Ja, taka, da bo zdravela, da. No, če ima vaša babica gripo, ji bom dal antigripotik. Če ima biozo, ji bom dal antibiotik. Torej, kaj ima vaša babica? Ona ni moja babica. No, sej to pa zdaj res ni pomembno. Če ima, na primer, vaša babica. Ni moja babica. No, čigava pa je? Od rdeče kapice. Tako bom da odvajala. Ni treba odvajala, kar zdravila za babico dajte. Ja, kaj pa je babici? Šibka je. Aha, kaj že prej niste mogli tega povedati? Antishipkotik. 2krat na dan po eno tabletko pa bo. Aha, razsaja novi virus, lenitis. In na tržišče so nova zdravila antilenitis. Mogoče bo to rešilo vašega moža. In mogoče tudi mene. Nasvidenje. Nasvidenje, babica vas pozdravlja. Moj travo, talvac me spet naloži v kamenje.
Poslušaj, Vok je pravkar stal iz postelje, čakam, da bo padel vodnjak. Za nekaj časa bo mir. S Tinko sta dobro opravili. Babica, zdravila imam zate! Si ti dobra. Bi mi skuhala čaj, da bom lahko pojedla svoje tablete? Seveda. Noben ni prav ta čevelj. Ali ima tako veliko nogo, da ji ne pride niti do pete, ali pa ima tako majhno, da izgleda kot plavutka. Brezove rdeče, palačinke na glavi, jaz sploh ne morem najti. Daj, no Tinka, ne okupuj. Pa saj veš, da je nekje blizu. Jož. Kje naj zdaj sploh najdem? Ni daleč. Brez enega čevlja ni mogla priti daleč. Čakaj, kaj pa, če si tudi rdeča kapica pred kosilom ni umivala rok? Kaj pa, če jo zdaj ima zarobljena copernica? Možno je, čeprav to v pravljicah ni predvideno. Ja, ampak, saj tudi jaz nisem bila predvidena, pa me je copernica vseeno zvlekla sem. Res je. Pojdi pogledat. Mogoče pa res tam. Pridi, babica. Greva do postelje. Gotovo si šibka. Ojej, copernica je spet nekoga zaprla. Mogoče je to rdeča kapica. A si ti rdeča kapica? Ja. Ja, bomo takoj videli. Pa si res rdeča kapica. Čeveček ti je čisto prav in na drugi nogi imaš prav takšnega. Reši me te copernice. Saj ne rečem. Piškoti, ameriške dobrote, dubajska čokolada, vse je odlično. Ampak jaz se vseeno nočem zrediti. Kakšno pa bom, če bom pojedla toliko sladkorja? Kaj si ti mogoče pred kosilom nisi umivala rok? Ne, nisem. Zakaj? Pa zato te je copernica tudi vzela. Zdaj te bo zredila vsemi temi sladkarijami in ko boš dovolj okrogla, te povrgla v lonec, skuhala in pojedla. Misliš? Ne verjamem. Kako pa ti to veš? Pa zato, ker sem tudi sama bila tukaj. Razmišljam, kako bi zdaj tebe rešili? Kaj imaš v košari, rdeča kapica? Mogoče najdem kaj uporabnega. V košari imam samo steklenico vina. Vse ostalo je vzela copernica. Imam idejo. Kaj pa, če bi copernici potaknila to vino in ko se bo ga ona napila, bom ji ukradla ključe, te kletke. Hvala. Za srečo. Kaj pa je to? Piše za Sneguljčico. Ja, zakaj pa bi copernica imela jabolko za Sneguljčico? Kaj mogoče vi kaj veste? Zastrupljeno. Kaj? Zastrupljeno? Ja. Kaj pa, če bi copernici prelisičila, da ugrizne v to jabolko in potem ji bom ukradla ključe te kletke. Pa še Sneguljčica bo lahko brez skrbi, kjerkoli že je. Jo takoj pokličem, to staro veščo. Copernica, copernica! Otroci, pomagajte še vi. Copernica, copernica! Smrklja Fridamana, kaj te smukaš na tokoli? Si prišla izzivat? Hočeš, da te še enkrat zaprem? Pa ne, copernica. Hvaležna sem ti za vse sladkarije, ki si mi jih dala. V zahvalo sem pa ti prinesla malo vina. Dobro vino, sladko je. Poskusi ga. No, pa poskusimo. Mula nesramna, si mislila, da bom nasedla tvoji zvijači? V očeh ti vidim, da bi rada pomagala tisti smrkli v kletki. Če nimaš kaj boljšega zame, mi izgini izpred oči. Pa imela sem še to jabolko.
a sem ga zase hranila. Malo vitaminov pa mi res ne bi škodilo. Pa vam ga ne dam. Takoj mi ga daj. Ne dam vam ga. Če mi ga takoj ne daš, te spet zaprem. O ne, potem pa ga kar imejte. Saj to je tisto zastrupljeno jabolko, ki sem ga pripravila za Sneguljčico. Hitro bruhat. Ojoj. Kaj si našla? Rdečo kapico? Ja, tukaj je. Ti pa pojdi po ključ k coprnici. Jaz? Ti to meni govoriš? Ja, vidiš še koga drugega, kateri ni zaklenjen v kletki? Ti ja. Joj, kakšno zmedo ti delaš pravica, nič ne bo v redu. Ali imaš ključ? Nimam. LC bo ga prinesla. To? Palovčeva žena. Da. Kaj ne rešuje moja babica iz volkovega trebuha? Joj, smo jo že rešili. Pač volku smo zadržali trebuh, dodali kamenje, sol. No tako. Aha, klasičen način, poznam to. Tinka, tukaj v kletki je tako grozno. Pa saj vem, saj sem tudi sama bila. Pa saj sem tudi sama bila notri. In zdaj sem veni? Pa nič, ne bova čakali ključev. Ko pa je tako preprosto. Preprosto? Meni sem se samo preprosto zmešal. Tada! Pa kaj je s tabo? Pa nič ni z mano, samo stopiš čez, tako lepo in si. Stopiš čez in boš rešena, zelo preprosto. A samo tako? Wow, kako se nisem tega že prej spomnila? Ker te je bilo strah. In ko nas je strah, ne moremo razmišljati. Jaz sem Tinka, kdo pa si ti? Jaz pa sem Nitka. Nisem te še videla tukaj. Iz katere pravljice pa si? Jaz nisem iz nobene pravljice. Coprnica me je zvlekla sem. Ti pa si rdeča kapica, kaj ne? Seveda, si ti Metka, Jankova sestra? Joj, kaj sta ga kje slučajno videli? 3 dni ga že iščem, pa ga še nikjer ni. Ključ imam, ključ imam, ključ imam. Krasno, kar odkleni. Hitro. Srečen konec, končno. Čakaj malo. Kako si pa ti prišla ven? Pa tako kot prej, samo šla je preko. Ajo. Zdaj pa moram hitro k babici. Preveriti moram, če je vse v redu z njo. Zdaj pa je vse tako kot predpisano. Kaj ne, Alži? Ja, samo kje pa je babica? Evo je prišla sigurno iz postelje. Babica? Ja, kje pa je rdeča kapica? Kaj ti si v redu? Kaj, brez glasu si? Zaradi tablet si izgubila glas? Zaradi čaja? Pojdi rajši po lekarno, ja. Takoj grem. Kaj imaš kaj v grlu? Daj da pogledam. Potem pa res ne vem, kaj mi hočeš povedati. Moj boga, babica. Kaj narobe? Kaj je tako nujno? Ja, babica, boga je ostala brez glasu. Aha, je to babica od rdeče kapice? Ja. Nisem nje prepisal antišipkotik? Ja. No, ste prebrali indikacije, kontraindikacije, delovanja, način uporabe in datum proizvodnje? Ne. No, glasu nima. Ja, pa to vem. Je babica ob tabletah pila kamilčin čaj? Ja. No, zato morate vedno prebrati indikacije, kontraindikacije, delovanje, način uporabe in datum proizvodnje. Babica, ste dodatno zdravstveno zavarovani? Aha, vzamite še ta glasotik in takoj boste dobili glas nazaj. Ne! Vedno morate prebrati indikacije, kontraindikacije, delovanja, način uporabe in datum proizvodnje. Hvala, nasvidenje! Nasvidenje! Z zdravili se ne gre igrati. Izvoli, babica.
zdaj lahko. Joj, govorim, draga, govorim. Krasno, babica, tako sem vesela. Hvala. Prosim. Ti pa res znaš skuhati čaj. Hvala, babica, ampak moram priznati, čaj me nauči kuhati moj mož. Tako praviš. Ja. Če bom spet kdaj bolna, ne bom več klicala Rdeče kapice, ampak bom za zdravila prosila lekarnarja, za čaj prosila tebe in ozdravela. Kaj ne? Babica, veš kaj? Jaz sem od jutri na dopustu. Antilenitis bo pa pozdravil lovca. Ta naš lovec je tak lenuh. Res je. O, babica, pa ti spet govoriš. Ja, ti ga spet. Potem pa je vse spet v redu. Kaj naj že? Ja. Ja, ampak samo še ena stvar manjka. Res? Kakšna? Ha, jaz ne bi smela biti tukaj. Jaz bi rabila biti doma in jesti kosilo. Ja, kako pa prideš domov? Ja, ne vem. To pa res ni težko. Ti to znaš? Seveda. Ja, potem me pa več ne potrebujete. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Ja, kako bom prišla domov? Ti zapri oči, jaz pa bom čarala. Ti boš čarala? Ja. Kje pa si se te naučila čarati? Sopernica me je naučila. Veš, včasih je bila prijazna dekle. Te pa je postala čedalje bolj hudobna in nihče ni več maral. Mislim, to pa bo maral nekoga, ki ji nič ne pomaga, ampak samo nagaja. Ja, jaz tudi nimam rada ljudi, ki mi nagajajo. Rada pa imam ljudi, ki mi pomagajo. Otroci, boste pomagali Tinki, da bo lahko prišla domov? Ja. Okej. Ko bom takole dvignila roko, boste rekli: Heja, hujsa, hov, Tinka gre domov. Dajmo. Heja, hujsa, hov, Tinka gre domov. Heja, hujsa, hov, Tinka gre domov. Hvala za pomoč. Tinka, pa kje si bila toliko časa? Veš, kako me je skrbelo? Pa mama, tudi če ti bi povedala, mi ne bi verjela. Da, zdaj hitro umisi roke in pridi za misel. Pa samo še minutko rabim. Samo da to poglavim, prosim, do konca, samo še malo. Okej, naj bo. Samo da bereš. Otroci, zdaj pa bo doma vse drugače, kaj ne? Ja. Pa grem.